Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Vabljeni k ogledu tokratne oddaje Dogodki. Občina Moravske Toplice in Občinska športna zveza Moravske Toplice sta pretekli teden pripravili slovesnost, na kateri so razglasili športnike leta 2017 iz občine Moravske Toplice. Prireditev, na kateri so podelili plakete in priznanje športnikom, športnim kolektivom, perspektivnim športnikom in športnemu delavcu, je potekala v hotelu Vivat v Moravskih Toplicah. Zbrane je uvodoma nagovoril predsednik Občinske športne zveze Moravske Toplice Branko Recek, nato pa še župan občine Moravske Toplice Alojz Glavač, ki je izpostavil, da brez ljudi ves športni kapital, ki ga v občini premorajo, ne bi bil veliko vreden. Zato smo tudi v občini Moravske Toplice predvsem najbolj ponosni in veseli, da imamo take športnike, starše, zaslužne športne delavce, mentorje in pa vse tiste, ki so vzgled mlajšim generacijam. Dovolite, da se ob tej priliki tudi vsem, ki za to skrbite, delate, žrtvujete svoj prosti čas, znanje, energijo, zahvalim v svojem imenu in pa seveda tudi v imenu tistih, zaradi katerih smo tukaj. Prepričan sem, da čeprav nas je malo, da smo seveda ravno zaradi teh ljudi, zaradi vseh vas, dovolj veliki in seveda znani, širom po svetu, tako da verjamem, da dostojno predstavljamo vsi skupaj to našo malo okroglino, kot sta tudi zapela v svoji pesmi naša umetnika. Torej, čestitke vsem, ki ste za lansko leto pridobili priznanja in vse te naslove. Še enkrat zahvala vsem, ki skrbite za šport v naši občini in pa z vsem, kar je potrebno povedati, tudi dosti zdravje, sreče in pa volje tudi za naprej. Hvala. Že 19. leto zapored so se torej s plaketami in priznanji odgovorni želeli zahvaliti vsem, ki se na kakršen koli način udejstvujejo v športu. Za pridobitev plaket in osvojitev naziva najboljših v posamezni kategoriji pa so seveda morali biti izpolnjeni pogoji, določeni na razpisu. Sigurno neki odmevni rezultat v svoji panogi ali v kolektivu. Predvsem tu prevladuje individualni športnik zaradi česa. Zaradi tega, ker v kolektivu res moraš biti superioren, da si lahko športnik najkakega področja, lokalne skupnosti ali države. Se pravi, moraš doseči sigurno nek vrhunski rezultat in mi na srečo smo imeli Martina, tako tudi Petro Derberič, da sta dosegala vrhunske rezultate, pa ne samo ni, ona dva še drugi so tudi bili zraven. Mi vedno v našem lokalnem časopisu Lipnica objavimo razpis na izbor športnika, damo pogoje. Pravilnik je sprejeti na izvršnem odboru športne zveze že nekaj let, ki velja, za kaj je podeljujemo in pol mesec dni dajemo na razpolago, da se prijavijo kandidati oziroma prijavljajo druge kandidature. Po tem času skličemo komisijo, ki je v drugem smislu izvršni odbor občinske športne zveze skupaj z nadzornim odborom. Poprašamo tudi novinarje, se pravi znane novinarje, kot so Tonče Gider pa še druge, kaj oni mislijo o tem, naj oni še dajo in na koncu nekako probamo biti objektivni in zbrati najboljše v posameznih kategorijah, kjer imamo razpisane. Občina Moravske Toplice ima številna športna društva in športnike, prav tako prirejajo skozi leto številne odmevnejše športne prireditve, ki privabljajo obiskovalce od blizu in daleč. Več o tem pa Branko Recek. Občinsko športno zvezo Moravske Toplice je včlanjenih 19 klubov. Prej je bilo 22, žal so trije ugasnili, je zdaj 19 klubov je vklaženi, 19 društev, ki tekmujejo v svojih ligah, to so lige malega nogometa, pretežno veliki nogomet, strelske družine, pol imamo hokej na travi, imamo dosti individualnega športa, drugače pa športna zveza Moravske Toplice vsako leto organizira oziroma je soorganizator najmanj 19 projektov, to so 19 velikih dogodkov,
naj samo omenim nekaj, da zadnji, ki se je prijel v našo pokrajino, prekmurski maraton, mali maraton, potem kolesarjenje Ajda kot po občini Moravske Toplice, mini olimpijada, zelo aktivni smo tudi v Evropskem tednu športa, ki je od 23. do 30. septembra in pripravljamo tudi športne igre zaposlenih, svetovni teden športa, ki je zdaj na novo v začetku aprila, vse povsod smo vključeni in to volontersko, moram vedeti, da cel izvršni odbor, pa tudi vsi predsedniki društev, ki delujejo v naših društvih v lokalni skupnosti, delamo volontersko in smo kar zadovoljni za svojim delom. Ker se zavedajo pomembnosti športa in spodbujanja mladih športnemu udejstvovanju, posvečajo temu veliko pozornosti tudi na podelitvah plaket in priznanj za najboljše športnike. Tako so tudi letos na prireditvi podelili 6 priznanj mladim perspektivnim športnikom in športnicam, posebna priznanja pa so podelili tudi 3 osnovnim šolam iz občine ter zavodu vrtci občine Moravske Toplice. Če pogledamo vsak dan samo kakšne novice po televiziji, vidimo, da nas če dalje več mora skrbeti za svojo aktivnost, za svojo gibalno aktivnost. Tako mi poskušamo in hvala zavodom v občini Moravske Toplice, to je zavod vrtci občine Moravske Toplice, osnovno šolo Bogina, osnovno šolo Fokovci, dvojezična šola Prosenjakovci, kakor tudi društvo upokojencev Moravske Toplice, da skrbijo za to aktivnost, da poskušajo in v največji meri speljejo in nekako bi rekel vcepijo otrokom neko gibalno aktivnost, šport naj je kot kultura, kot njegov osebni način življenja. In to mislim, da smo uspešni. Zato tudi mi, kar podelujemo te priznanja za perspektivne športnike oziroma športnike, ki na šolskem področju dosegajo zavidne rezultate na lokalnem nivoju, pa tudi na državnem. Plaketo za najboljšega športnika za leto 2017 je prejel Martin Bencik, ki se ukvarja z modelarstvom. Na mladinskem evropskem prvenstvu letalskih modelarjev s prostoletečimi modeli je v kategoriji jadralnih modelov z vleko z vrvico osvojil 1. mesto in tako postal evropski prvak, hkrati pa je tudi skupni zmagovalec ciklusa za slovenski pokal 2017. Svojo športno pot je opisal takole. Moja športna pot se je začela z krožkom v osnovni šoli. Moj mentor Milan Sinic in Jože Titan sta me popeljala pač v svet modelarstva. Naredil sem svoj prvi model, tako se je začela moja pot, pač prve tekme šolske in tako naprej. Potem sem dobil svoj prvi večji model, s katerim sem tudi zmagal v Makedoniji. Odgovorni so podelili plaketo tudi najboljši športnici v občini Moravske Toplice za leto 2017. Naziv je prejela Petra Dervarič, sicer igralka hokeja na travi v hokejskem klubu Moravske Toplice in slovenska reprezentantka. Moja športna pot se je začela predvsem, ko sem igrala na Hrvaškem za zagrebski mladost, ker sem dobila precej izkušenj in željo po še več igranju hokeja, vendar zaradi pomanjkanj časa sem se vrnila tudi domači klub, ker pa so pač razmere malo drugačne kot tam. Obema naziv pomeni veliko, saj je zgolj dodatna spodbuda za njuno nadaljno športno pot in načrte, ki jih želita doseči. To je moj prvi večji naziv. Pomeni mi dosta in upam, da bom dosegel še kakšnega. Pomeni mi veliko, saj je to neka nagrada za moje delo, ki ga z veseljem upravljam. In tudi to znanje prenašam na mlajše, saj sem trener v 10 igralcev. Kot rečeno, so na prireditvi podelili posebne plakete. Za 40 let delovanja jo je prejel klub malega nogometa Sebeborci, Pavel Benković iz Bogojine pa je prejel plaketo kot zaslužni športni delavec. V letošnjem letu namreč praznuje svojih 50 let povezanosti z nogometom in športnim društvom Bogojina. Kljub nesreči, ki ga je pred leti prizadela, še vedno vestno opravlja naloge hišnika in vzdrževalca v klubu in je tako pravi vzor delovanja in življenja vsem mladim rodovom. Poleg tega pa so organizatorji podelili plaketo tudi najboljšemu športnemu kolektivu, ki ga je prejel hokejski klub Moravske Toplice, na kar so seveda zelo ponosni.
V lanskem letu je hokejski klub Moravske Toplice proslavljal 20-letnico delovanja in sicer 6. decembra smo proslavili ta dogodek. Torej, začelo se je tistega leta davnega, ko je v Moravci bilo narejeno igrišče za umetno travo in takrat nas je bilo kar nekaj zanesenjakov, ki smo se vrnili iz Ljubljane domov. Tudi na območju Pomurja je bilo nekaj, bom rekel, starejših hokejskih delavcev, ki niso bili več aktivni, ampak so v tej izgradnji in v ustanovitvi kluba videli pa svojo priložnost. Na srečo so se vsi zbrali, postali aktivni nazaj in pač tistega decembra se je ustanovil hokejski klub Moravske Toplice. Potem je pa bila, bom rekel, zelo težka pot na začetku, kajti razumljivo je, kdo zaupa klubu, ki je na novo narejen, nihče ne ve, a bo kaj ali ne bo. Tudi pristop do treningov je bil na začetku, bom rekel, dokaj pasiven, vendar redno delo in predvsem redoljubnost, ki smo ga pokazali takrat, je pripeljala do tega, da smo začeli iz leta v leto pridobivati na članstvu, ustanovile so se selekcije in danes smo prišli do tega, da imamo več kot 80 aktivnih igralcev, vseh selekcij od U10, pa tudi do veteranske ekipe in lahko se sam pohvalim, da se nam število aktivnih igralcev iz meseca v mesec povečuje in ponosni smo na to. Glede na številne podeljene plakete in priznanja se za prihodnost športa v občini Moravske Toplice ni bati. Veliko imajo namreč mladih perspektivnih športnikov, ki bodo nasledili sedanje rodove, pri čemer jim bodo zagotovo v pomoč tudi številna športna društva in klubi, ki veliko stavijo ravno na mladost in zagnanost. V tem trenutku je rdeča nit našega delovanja priprave na tekme evropskega pokala, ki bodo prihodnji vikend, 3 dni bo na osnovni šoli 3 evropski pokal in sicer bodo sodelovali klubi iz 8 držav in v tej družbi se tudi naš klub pojavlja. Meseca maja gre članska ekipa, kjer je lansko leto bila drugovrščena ekipa državnega prvenstva na Finsko. Na tekme evropskega pokala gostovanje bo trajalo en teden, potem pa čim boljše odigrati celo prvenstvo. V prvi vrsti bi pa radi nazaj v obtok pa v pogon spravili to srednje evropsko ligo, ki je pač nekoč funkcionirala in zaradi, bom rekel, slabega vodenja, ki pa ni bilo v naših rokah, je potem ta zadeva razpadla. Vsi pa želimo, da bi se ta zadeva nazaj v pogon spravila tako v moški kot ženski konkurenci, pa povečati mlade. Zelo si želimo, da bi z mladino zelo intenzivno delali, kajti v tem trenutku imamo trenersko strukturo dobro, prijetne ljudi imamo za delo z otroci in v naslednji nekaj leti bi se zelo radi za otroci udeležili mladinske olimpijade, ki je zdaj že skoraj 20 let, mislim, v Celovcu tradicionalno in kamor prihaja skoraj 15.000 otrok z celega sveta in v tej združbi se pojavljajo tudi hokejisti in zelo se želimo, da bi mi naše otroke spravili do tega tekmovanja. Radio Murski val je tudi v preteklem letu v svoji zdaj že tradicionalni akciji izbiral Pomurko in Pomurca leta. Slovesna razglasitev zmagovalcev je potekala na Silvestrovo v oddaji Nedeljska kuhinja, minuli teden pa so v Moravskih Toplicah pripravili še slovesno podelitev. Naslova Pomurec in Pomurka leta sta tokrat pripadla Dušanu in Damjanu Rajhu iz podjetja Avtorajh Ljutomer ter pevki Niki Zorjan. V akciji, ki je tokrat potekala že 27-tič, so poslušalci izbrali med 20 kandidatkami in kandidati, oddali pa so več kot 7500 glasov. Več o poteku izbora pa Mihaela Kalamar. Radio Murski val, radijska družba, že vrsto let, torej kot ste sami povedali, že 27 let zapored prireja ta izbor Pomurka in Pomurec leta, ki pa ni samo enkratno dejanje, kajti skozi celo leto naši tako sodelavci, novinarji, kakor tudi naša redakcija budno spremlja dogodke in pa seveda tudi ljudi v naši pokrajini ob Muri, predvsem tiste, ki se v posameznih mesecih ali pa nekako posebej izkažejo svojim plemenitim dejanjem, ali ga opravljajo ves čas, ali gre za kakšen poseben dogodek, po katerem se odlikujejo, no in potem na ta način tudi predlagamo kandidate za mesečni izbor.
Seveda nam pa pomagajo naši zvesti poslušalci pri tem izboru in imajo končno besedo naši poslušalci. Torej, naši poslušalci glede tega, kdo bo mesečni Pomurec in Pomurka leta, odločijo lahko z radijskim glasovanjem ali z SMS sporočili ali pa tudi z dopisnico oziroma glasovanjem po pošti. Od februarja do novembra izbiramo Pomurko in Pomurca meseca in nato decembra, ko je res praznični čas in nekako taki izbori sodijo tudi na konec leta. Naši poslušalci izberejo izmed vseh teh 20 kandidatov tudi končna zmagovalca. No, letos sta to postala prekmurska pevka Nika Zorjan in pa brata Dušan in Damjan Rajh, ki že vrsto let vodita družinsko podjetje Autoraj. Kako se je naš izbor Pomurka in Pomurec leta skozi leta spreminjal? Ja, gotovo se je kaj spremenilo. Število kandidatov smo prilagodili. Letos smo se odločili, da bomo v mesečnih izborih predlagali po dva Pomurca in po dve Pomurki in na to poslušalci izmed teh štirih kandidatov izberejo dva, torej enega Pomurca in eno Pomurko. Seveda, spremembe so vedno dobrodošle, zato tudi mi strmimo k temu, da bi v našem radijskem izboru Pomurke in Pomurca leta, ki ima tukaj med našimi mediji res najdaljšo tradicijo teh izborov, se trudimo, da bi res ljudem ponudili oziroma izpostavili tiste prizadevne Pomurke in Pomurce, ki se po svojih dejanjih res so plemeniti in se odlikujejo. No in tako imamo že 27. Pomurko in Pomurca leta. Naziv, ki ga Pomurec in Pomurka leta po izboru poslušalcev prejmeta, je vsekakor tudi velika spodbuda za njihovo nadaljnje delo, kar je potrdil tudi letošnji dobitnik tega naziva Dušan Rajh. Velike spodbude in kot tudi sami vedno vsako leto povedo, tudi velika odgovornost, kajti tak naslov, kot je Pomurec leta, vendar le osebo izpostavi, ne samo v lokalnem, tistem mikrookolju, ampak tudi v širšem in ljudje enostavno so še bolj pozorni, kako se ta oseba tudi v prihodnje obnaša, kaj doprinese k okolju in kakšen zgled je nose zadnje tudi ostalim, kar je tudi namen našega glasovanja. Ja, gledajte, vsak naziv je sigurno neka spobuda za nadaljno delo, ampak in seveda tudi nek dejavnik, da se dobro držimo na tem našem avtomobilskem področju in seveda pa je tudi spodbuda, da bomo s tem še boljši v naslednjih letih. Kot rečeno sta brata Dušan in Damjan Rajh iz Ljutomera letošnja dobitnika naziva Pomurec leta. Uspešno nadaljujeta delo v družinskem podjetju Autorajh, podjetje pa danes zastopa avtomobilski znamki Ford in Citroen. Čeprav podjetniška pot ni bila vedno lahka, uspešno delujejo še naprej, pri čemer so jim vsekakor v veliko podporo tudi številni partnerji. V letu 2017 smo resnično pisali eno pravljico, vse smo postali poleg obrtnika leta v močni obrtni zbornici v Ljutomer, smo postali tudi koncesionar leta v Citroenovi mreži, potem tudi trgovec leta v Fordovi mreži, tako da resnično smo v letu 2017, kot sem že omenil, pisali eno fajno pravljico. Seveda pa zato je potrebno trdo delo, potem kvalitetni avtomobili, kvalitetne storitve in seveda izobražen kader. In če to vse skupaj, potem se nekako vse skupaj poklopi in se lahko napiše pravljica, kot sem že prej rekel. Ni bilo enostavno, smo pa res začeli že dokaj zgodaj. Tako da vse te, rekom, mladostniške začetki, ki smo jih začeli, so bili nekako, rekel, smo začeli z dokaj res z zgodnjimi leti in v vseh teh leti smo se ogromno vsega morali naučiti. So bili seveda spadci, vzponi in to je čisto normalno za neko podjetniško, tako podjetje, kot ga tudi trenutno mi vodimo in ampak čez vse ta leta človek se marsikaj nauči in jaz mislim, da je tudi po teh leti nam veliko vsega že uspelo, no, tako da smo v tem že kar vešči. V tej naši branži je ogromno število partnerov, ki pač sodelujemo na vseh področjih. Sodelovanje seveda je vedno bilo korektno in tudi v tem našem prostoru pomurskem imamo res z vsemi odlične odnose in tako da ni težav in smo veseli, no, da je tako.
S februarjem so se začeli že novi mesečni izbori, ki bodo ob koncu leta ponovno dali zmagovalca oziroma Pomurko in Pomurca leta. Po besedah odgovornih vedno izbirajo take ljudi, ki prinašajo našemu okolju in naši regiji dodatno spodbudo, vrednost ter pripomorejo k razvoju. To je bilo vse za danes. Hvala, ker ste nas spremljali in lep pozdrav do prihodnjič.